Do zdaj smo si pogledali, kako računamo z datumi, vendar ali ste vedeli, da lahko računamo tudi s časom? Temo za današnji video je inspiriral gospod Janez, ki je pustil komentar pod enim izmed mojih videov. Tako da, če tudi vas zanima določena tema, kar pogumno komentirati, pa mogoče naredim v prihodnosti video prav za vas. Poglejmo si najprej, kaj v Excelu sploh ura je. Vsak datum od 1.1.1900 je le zaporedna številka, zato lahko z njim tudi računamo. Ampak če je datum celotno število, kaj pa naj bo potem ura? Postavimo se najprej v celico B2 in zapišemo vanjo trenutno uro. A treba pogledati na uro? Ne, zato obstaja bližnjica. Pritisnimo kombinacijo tipk Ctrl, Shift in pa dvopičje. Ta bližnjica nam vrne trenutni čas, vendar se, na žalost, ne posodablja. Če želite, da se celica posodablja, bi mogoče bilo bolj smiselno uporabiti funkcijo Now. Pa se postavimo z enim klikom samo na celico B2 in na zavihku Osnovno v skupini Število izberimo obliko Splošno. Vidimo, da je v zadju ure dejansko decimalno število. Če je en dan celo število, je neka ura v tistem dnevu del tistega enega dneva, manj kot en dan. Razumevanje tega je nujno zaradi ene kasnejše posebnosti. Bomo videli zakaj. Zdaj, kako lahko z Excelom računamo, je dokaj preprosto, enako kot z datumi. Pa v celico C5 napišemo znak za je enako, vzamemo končni datum in od njega odštejemo začetni datum. Ko potrdimo z Enter, vidimo takšne le lojtrce. Rekli boste zelo preprosto, Jan, samo razširi stolpec. Ampak ne glede na to, kako zelo širim stolpec, ta napaka ostaja. To se je zgodilo zato, ker ko želimo dobiti razliko med dvema urama, mora biti ta prva, torej končna, večja od druge. Zdaj zakaj? Če označimo ti dve in jima spremenimo obliko na splošno, vidimo, da je zdaj trenutno začetna večja od končne, torej bomo dobili negativen rezultat. Tega pa Excel ne dovoli. Spremenimo ti dve celici spet nazaj v obliko ura in pa namesto 14.00 popravimo tukaj v recimo 17.00. Vidimo tudi, da se avtomatsko popravi rezultat. Excel ponuja tudi obliko zapisa AM, PM oziroma v slovenski verziji popoldan in dopoldan. 3 popoldan je torej enako, kot če bi zapisali 15.00. Pa dajmo celico C6 odšteti končno uro in pa začetno uro. Zdaj, če to potrdimo, smo spet naredili narobe. Ne? Popoldan je večje kot dopoldan. Tako da popravimo razliko, napišemo 7. Pop in že dobimo razliko. Zdaj, oblika zapisa te razlike v bistvu ni pravilna. 7 popoldan minus 3 popoldan v bistvu ni 4 dopoldan, ampak samo 4. Kako lahko to spremenim? Preprosto grem spet na zavihek osnovno in v skupini Število spremenim obliko zapisa na uro. Mimo grede, če napišem 3 AM, bo avtomatsko Excel popravil na slovensko verzijo 3 dopoldan. Odštevamo pa lahko tudi razliko med urami, ko imamo podane v zapisu datume. Če napišemo torej v C7 je enako in odštejemo končna minus začetna. Dobimo spet en čuden rezultat, 0,75. Spet bomo morali popraviti obliko zapisa na uro. Vidimo, da je tukaj vmes med 1.1. in pa 2.1. 18 ur. Če na hitro vržemo oko še na spodnji primer, vidimo, da je spet 1.1. ob 16.00 in pa 2.1. ob 17.00. Torej, razlika bi morala biti 25 ur. Pa napišemo je enako, končni datum minus začetni. Dobimo spet napačno obliko zapisa števila, ki mimo grede pomeni, da je tukaj vmes med tema celicama en cel dan in pa še 0,4 dneva. Pa dajmo to popraviti na ura. Dobimo, da je razlika tukaj vmes v bistvu samo ena ura. Če bi gledali samo uro in ne datuma, bi to bilo zares res. Zdaj, zakaj je temu tako, pa se bomo vrnili malo kasneje. Gremo si ogledati delovni list, delovni čas. Tukaj imamo v stolpcih A in B zapisana imena in priimke določenih zaposlenih, kdaj so na delo prišli, odšli po različnih dnevih in pa želimo seštevati, koliko ur so bili na delu.
Postavimo se torej v celico E5 in zapišemo, lepo je enako, odhod minus prihod, dobimo 7 ur. Pa to za samo zapolnjevanjem, kar kopiramo navzdol. Klik, klik, da pa malo prihranimo čas, lahko kar ta celoten označen stolpec, kar kopiramo in prilepimo v druga dva stolpca skupaj. Z dvoklikom vidimo, da so se tudi celice pravilno prenesle. Vendar, če zdaj spolnimo stolpec skupaj, torej je enako tale plus tale plus tale, dobimo spet neko čudno zadevo, ki nam ne kaže pravilnega časa. To je zelo, zelo pogost problem in oglejmo si, kako ga rešimo. 9 plus 8 plus 7 je 24, torej zapolnimo celoten dan. Zdaj pa pride na vrsto to, kar smo povedali tukaj, da je ura v bistvu decimalno število in ko pride do 24:00, se v bistvu začne nov dan. In ura po 24:00 gre ponovno na 1, ne na 25. Ne? Zato moramo Excelu specifično povedati, ne začni ponovno šteti vsega, ampak štej kar naprej. Označimo torej celice, ki jih želimo spremeniti, torej od L5 pa do L7. Gremo na zavihek osnovno, skupino število in pa v spustnem seznamu izberimo več oblik števil. Na levi imamo različne kategorije, vendar se naša ne bo nanašala na uro, vendar bomo kliknili na kategorijo pomeri. Nekje v temle seznamčku boste imeli to obliko števil, torej oglati oklepaj, H, še eno oglati oklepaj, dvopičje MM, dvopičje SS. H torej pomeni hour oziroma ura, MM minutes, SS sekunde. Glavna zadeva sta torej tale dva oglata oklepaja. Malo bolj gor od tega zapisa imamo tudi obliko zapisa brez teh oklepajev. Zdaj, če želimo, lahko te oglate oklepaje tudi ročno vpišemo. Postavimo se v tole vnosno polje vrsta pred prvim H-em, držimo tipko Alt-Gr in pa pritisnemo tipko F, kjer se nahaja ta oglati oklepaj. Postavimo se na to za zadnji H, pritisnemo tipko Alt-Gr in tipko G. Ko potrdimo z vredu, se vsi izračuni pravilno izračunajo. Torej, če gremo nazaj na zavihek razlika in oblikujemo tale naš zadnji rezultat, ki nas je motil z tole obliko pomeri, rekli smo, da morajo biti tile oglati oklepaji, bo pravilno se izpisal rezultat 25 ur. Zdaj, če vam je po tem videu ostalo sploh kaj časa, prosim lajkajte ta video in da ne zamudite naslednjega, se lahko na kanal tudi naročite. Ne pozabite pa spremljati tudi mojo Facebook stran Office Tečaji.